Novi koronavirus je izbruhnil konec lanskega leta v mestu Wuhan v kitajski provinci Hubei. Žarišče izbruha naj bi bila tržnica z ribami in živalmi, kjer se je virus razširil z živali na človeka. Ker gre za nov virus, natančnih informacij o poteku bolezni še ni. Dosedani podatki pa kažejo, da obolenje v 80% poteka v lažji obliki, pri približno 20% obolelih pa v teži. Smrtnost naj bi bila med 2 in 4%. Med običajnimi znaki okužbe so simptomi okužbe dihal, vročina, kašelj, zadihanost in težave z dihanjem. V hujših primerih lahko virus povzroči pljučnico, respiratorni sindrom, odpoved ledvic in celo smrt. Novi koronavirus se med ljudmi prenaša kaplično, v razdalji 1,5 metra do bolnika. Točna inkubacijska doba še ni znana, v povprečju naj bi trajala 6 dni. Izdana so bila priporočila za potnike in navodila za ravnanje na vstopnih točkah v Slovenijo. Javni zdravstveni zavodi so dobili navodila za obravnavo oseb s sumom na novi koronavirus.